bi rekel, da je trak za pol evra zelo dobra alternativa. Eni bojo zdaj rekli, da če že kaj razmišljamo o nakupu gorskega kolesa. Evo, in sem se pripeljal na Tartinijev trg dol. To je moja alternativa. Neutruden boj in pogled naprej. Dobro jutro, Izola, 8. oktober. Zjutraj malo pred 9 je bilo 12 stopinj. Tudi za take temperature imam rešitev, in sicer si oblečem tekaško majico z dolgimi rokavi, preko nje dam pa kolesarski dres, tako da imam od zadaj še zmeraj žepe. Zdaj sem se odpravil proti Strunjanu, potem grem pa naprej še v Piran. Na spletni strani Uživajmo podeželje sem najdel progo, ki se imenuje Čez Izolsko zaledje. Evo, lep razgled na Strunjanski zaliv in se vidi vse do Pirana. Krasen razgled na Strunjanske soline. Sem prišel na Strunjanski pomol, tako da povoham morje. Zelo lepo urejeno. Grem zdaj mimo kompleksa Salinera, spet malo v hrib. Pot me je pripeljala mimo jezera Fiesa. Ja, in iz Fiesa sem nekako prišel v Piran. Zdaj sem gor na vrhu, pri obzidju, in poiščem pot za dol v center. In sem se pripeljal na Tartinijev trg. Ja, tukaj mimo kompleksa Bernardin je očitno tako, da imajo grbine tudi pešci in kolesarji. Kakorkoli, sem v Portorožu, pot me pelje naprej proti Luciji, potem pa sledi malo trši vzpon v Korte. Zapuščam Lucijo in se strmo vzpenjam proti naseljem Malja in Korte. Ja, če hočejo imeti na 50 km 1400 višincev, potem cesta mora iti v hrib. Čoveljske soline, tukaj pa Korte. Mislim, da dela kamera krivico temu spustu, ampak tu je vsaj 15% spust oziroma v drugo smer vzpon. Cesta je pa betonska in narezana. Cenen trak okrog vratu. Trak je dovolj dolg, da ga zlahka snamem preko čelade. Lahko naredim selfie od spodaj gor, lahko naredim selfie takole, lahko posnamem števc na belanci oziroma posnamem naokrog. V skrajnem primeru prižgem kamero in pustim, da prosto visi in snema. Zelo dobra alternativa ostalim nosilcem, ki jih ponujajo veliki. Človek bi pomislil, da sploh nisem na pravi poti. Ja, cesta ne bi bila sicer 100% asfaltirana, ampak tukaj je par 100 metrov makadama. Ne samo, da ni asfaltirana, ampak pot je popolnoma izginila. Par 100 metrov naprej slišim glavno cesto, vidim vozila, ampak do tja ne morem. To je moja alternativa. Neutruden boj in pogled naprej. Kolo bo verjetno umazano, zato se že vnaprej opravičujem tistmu, ki ga bo čisto. Super, spet na makadamu. Kdo bi si mislil, da se bom kdaj tako razveselil, ko pridem na makadamsko cesto? Eni bojo zdaj rekli, da če že kaj razmišljamo o nakupu gorskega kolesa. Ma prav nič, specialka je zakon. Pa spet na trdi podlagi. Tako, zdaj sem nekako prišel na glavno cesto proti mejnemu prehodu Dragonja. V momentu sem ga zagledal, Big Bar, dober bo. Tukaj sem zdaj skrenil s poti in bom naredil eno vink do Sečovelj, potem pa se bom po vzporedni cesti vrnil nazaj proti mejnemu prehodu Dragonja in po začrtani trasi dalje. V Sečovljah sem izkoristil priliko in sem se ustavil še na mejnem prehodu, če bi naredil izlet na Hrvaško. So rekli tako, na današnji dan s takimi pogoji, ja, kaj bo jutri, ne ve nobeden. Ampak kar je pa še bolj uporabna informacija je pa ta, da moram priti prav na ta mejni prehod Sečovlje, ker Dragonja je prepovedana za kolesarje.
Lepa pokrajina, med nasadi oljk se vozim v hrib. Wow, stara istrska hiša. Še dobro, da sem se oblekel, ker je kar precej hladno in tudi senčno tukaj. Tukaj je eno staro jedro v Šmarjah. Ja, to bo pa verjetno res zadnji vzpon. Ja, v Gažunu sem kar precej lutal. Šele v 4. poskusu sem našel pravo cesto ven z naselja, da sem sploh spet na pravi poti proti Kopru. Zaključek vzpona na Markovec. Pot bo šla mimo bolnice Izola. Ja, se kar vleče ta vzpon tle gor čez Markovec. Šele tukaj nad predorom uradno zapuščam Koper. Evo, tako, zdaj bom tudi zaključil izlet. Zdaj sem spet v Izoli na kolesarski stezi. Narejenih 73 km. Trak za kamero se je obnesel super. To je pogruntavščina naju z ženo. Zamisel je moja, izvedba je njena. V glavnem še en super lep izlet. Hvala za pozornost in se vidimo prihodnjič.